Lepo pozdravljeni pred prvo polfinalno tekmo zaključnega turnirja najboljše četverice letošnjega izdanja tekmovanja Basket for Kids. Je ob meni trener gostujoče ekipe košarkarske šole Sani Bečirović, Matej Bakšić. Kako ste se pripravljali na to prvo polfinalno tekmo oziroma kakšen je bil občutek v ekipi po uvrstitvi na zaključni turnir? Vsekakor fantje so bili veseli, da so se uvrstili. Mi smo se bolj malo pripravljeni, ker dejansko sestavljamo ekipo za 2-3 leta naprej. Fantje dejansko bolj individualno trenirajo. Skupaj z vsemi šolami smo sestavili nam najbolj talentirane fante za naprej in upravili par treningov, tako da z veseljem pričakujemo to tekmo. In kakšna je napoved pred začetkom? Naj zmaga boljši, bom rekel. Vseeno sicer je želja, da zmagamo mi, ampak vseeno, to so otroci, velika nihanja bo prisotna v vseh tekmah, pri vsakem otroku, tako da, da se dejansko privadijo na prave tekme, ki jih čakajo v prihodnje. Najlepša hvala in srečno na polfinalni tekmi. Hvala. Pa kar mene gledati, ko daješ izjavo, kar mene ni treba v kamero. Z nami pa je tudi trener gostiteljev Triglava iz Kranja, Siniša Banović. Kaj pričakujete od domačega zaključnega turnirja? Mi pričakujemo, da bo to za otroke ena velika izkušnja, da se bomo vsi zabavali, da nam bo to ostal ta turnir v trajnem spominu. Na nas je pa, da damo vse od sebe, pa pustimo srce na igrišču. In kakšna je bila v tem tednu, ki vodi do tega zaključnega turnirja, razpoloženost, energija na treningih? Zelo v redu, zelo pozitivna. Vsi smo komaj čakali dogodek, tako da bomo dali tudi vse od sebe pa pokazali najboljšo predstavo. Najlepša hvala tudi vam in srečno na tekmi. To sta bila torej oba trenerja, zdaj pa se selimo na prvi polfinalni obračun zaključnega turnirja med košarkarsko šolo Sani Bečirović iz Maribora in pa domačini Triglavom iz Kranja. Aplavz seveda tudi sodnikoma.
Zdaj vam pa preostane samo še, da se pozdravite med sabo. Himne ne bo, ampak definitivno si pa lahko pozdravite med sabo. Mi bomo dali pa en velik aplauz za začetek tokratnega finalnega turnirja Basket for Kids. Na zaključnem turnirju slovenskega dela projekta Basket for Kids v letošnji sezoni. V tem trenutku se je začelo srečanje, prvi polfinalni obračun današnjega dne in namreč med domačini Triglavom iz Kranja in pa gostujočimi košarkarji iz Maribora, košarkarsko šolo Sani Bečirović. Košarkarska šola Sani Bečirović v povsem oranžni športni opravi dresih, ki jih je zagotovilo tekmovanje Basket for Kids, na drugi strani pa Kranjčani v domačini, torej v oranžno-beli športni kombinaciji. Na komentatorskem mestu pozdravljam tudi Luko Štecina. Luka, skupaj bova oddelala ta zaključni turnir najboljše četverice v letošnji sezoni in dočakali smo tudi prvi koš, ki ga bomo pripisali domači ekipi. Luka, kaj pričakuješ od današnjega turnirja? Ja, pričakujem veliko nasmeško, veliko dobre košarke. Vidimo že, da ekipa Sanija Bečiroviča takole igra uigrane akcije, pa ukradena žoga in zaključek Marka Ciprleja. No, ampak seveda pričakujem to kartino, da se danes zabavamo, da vidimo seveda, kako se na igrišču merijo nasledniki Luke Dončiča, Gorana Dragiča, Saše Vujačiča, Bena Udriha in tako naprej in tako naprej. In seveda, da dobimo zmagovalca, ki se bo Tilen na koncu potem meril v Sežani. Ja, tako je. Tako kot smo lansko sezono Helios iz Domžal popeljali v Beograd na zaključni turnir regijskega tekmovanja Basket for Kids, namreč tekmovanje poteka v državah v regiji, torej na Hrvaškem, poleg Slovenije, seveda na Hrvaškem, v Srbiji, Črni gori, Bosni in Hercegovini in pa Makedoniji. In tokrat bo seveda zaključni turnir potekal v Sežani, kar je seveda priznanje tudi za Slovenijo kot enega izmed organizatorjev regijskih turnirjev. Kot lahko vidimo, je ekipa iz Kranja začela nekoliko bolje, 4-0 trenutno rezultat. Morda za začetek še kratek povzetek pravil tekmovanja, ki jim sledimo že zadnji dve sezoni, torej 4x8 minut, vsaka četrtina. Na polovici vsake se ekipi popolnoma zamenjata, torej vsi košarkari, ki so v kadru vsakega trenerja, enostavno morajo dobiti priložnost za igro, s tem tudi priložnost za nabiranje novih izkušenj in neprecenljivega znanja. No, prvi koš pa tudi za goste iz Maribora, številko 11 je pri Kranju zadev Žan Vrabel. Ja, sicer pa je treba omeniti seveda še to, zakaj imamo zaključni turnir osmerice oziroma Final Eight, kakor mu radi rečemo v športnem oziroma košarkarskem žargonu. Ja, zato, ker so branilci naslova tega projekta Basket for Kids, medtem ko domačini zopet zadevajo preko Simona Perhoča, številko 9, zaključek. No, v vsakem primeru, torej, lani so košarkari Heliosa iz Domžal slavili na celotnem
turnirju, torej dobili to prvo sezono projekta Basket for Kids, kar seveda pomeni tudi to, da si je Slovenija tako priborila recimo temu prednost domačega igrišča, predvsem ko govorimo o zaključnem turnirju Osmerice, kjer nastopajo torej moštva na tilen, ki si jih že prej omenil, no menem pa so košarkari Heliosa iz Domžal lani slavili v Beogradu, kjer je bil prvi tisti glavni turnir vseh predstavnikov držav nekdanje skupne države, no in takrat so košarkari Heliosa pokorili vso konkurenco, no in zanimivo, da prej si me malce čudno pogledal, ko sem dejal, da bomo videli nove Luke Dončiče, Gorane Dragiče in tako naprej, no zanimivo, da prav pri Heliosu je košarkar, oziroma sta celo dva košarkarja, ki sta odšla v Španijo in tudi zaigrala za madridski Real, tako da tule dejansko lahko vidimo vsaj delček prihodnosti slovenske košarke. Ja, res je, hkrati je to tudi dokaz, kako zanimiv je tudi tam projekt Basket for Kids, ki nekako združuje celotno regijo, kjer vemo, da pridejo tudi menadžeri, različni ogledniki tujih klubov, tudi srbska košarka ima zelo močan lobi, če temu lahko tako rečemo, kar se tiče iskanja novih talentov in ne nazadnje Jan Vide in pa Nace Pajnič, ta košarkarja, ki sta se iz Heliosa odpravila v Španijo, ne nazadnje. Ja, tudi mi smo vesela, da ima je to uspelo. Jan Videj je celo postal najkoristnejši košarkar v dresu Reala pri tistem španskem pokalu v letošnji sezoni, kar je seveda priznanje za domžalski Helios in nasploh slovensko košarko, ki kot rad reče tudi Erazem Norbek, letošnji ambasador tega projekta v Sloveniji Basket for Kids, da se ni bati za prihodnost, ko gledamo tako nasmejane in pa talentirane košarkare na igrišču. Ja, danes nas bo Erazem tudi počastil svojo prisotnostjo in prišel. Danes imamo torej najprej prvi polfinali oziroma prva dva polfinalna obračuna. Najprej ECE Triglav Kranj in košarkarska šola Sanja Bečirovića. No, še kasneje pa drugi polfinalni par, tule na planini, dvorani planina v Kranju pa je kak Slovan in kak Sežana. To pa je prav tako eden izmed tistih derbi, no in recimo šarkarski klub Sežana zagotovo upa, da se bo uvrstila na zaključni turnir, ki je v domači dvorani. Ne, in, vse, to je lahko pomembna prednost. Zagotovo. Zelo pomembna prednost, predvsem za fante, ki prihajajo recimo Srbije, Črne gore, seveda tu ni čarterskih poletov na Brniško letališče ali pa kam blizu ali pa na Portoroško letališče, temveč se bodo fantje morali pripeljati z avtobusi, ne, in to pa je dolga pot in to je prednost za slovenske fante, ampak seveda so tudi lani košarkari Heliosa odšli v Beograd, ampak so prišli tja že dva dni prej, tako da so imeli dovolj časa, da so se za aklimatizacijo, tako, da pripravo so na tekme privadili na vse dane razmere. So pa to mladeniči, ki se vedno zelo hitro privadijo. Videli smo, da že na ogrevanju je bilo vse zares takole v sproščenem vzdušju. Vsi so bili polni nasmeškov, polni dobre volje in upajmo, da bo tako tudi po koncu tega obračuna. Filip Petkovski zadeva za tri točke. Tule še enkrat v počasnem posnetku. Poglej, Filip je bil kakšne pol metra za črto 6.75. Dobra, finta zdaj v napadu Sanja, potem pa ne uspeli poizkušiti. Še naprej bo žoga za gostujoče košarkarje. Ja, zagotovo je vse skupaj zelo, zelo zanimivo tudi za igralce, mlade košarkarje, za katere je nekako tudi v lanski sezoni pot v Beograd nekaj novega, nekaj, kar sicer izkusijo zgolj tisti profesionalni košarkari ali pa mladinci v večjih slovenskih klubih in zagotovo je to nekaj novega in nekaj pozitivnega, da s tem projektom nekako ponudimo možnost novih izkušenj in pa novih znanj, spoznavanja rojakov oziroma igralcev iste starosti tudi širom regije in ne zgolj v Sloveniji. Ja, to so dejali tudi trenerji, medtem pa nova trojka, tokrat jo je zadel pri Triglavu Filip Repić, ale Fantič s tistim naglavnim trakom zaradi pričeske ga potrebuje. Vidimo pa takole uigrane akcije, kako si fantje na vrhu igrišča podajajo. To je vse seveda ta košarkarska šola, ki krasi slovensko košarko.
Fantje se že seveda pri razmeroma mladih letih učijo organiziranih napadov, organiziranih akcij in lepo je videti, da je temu tako. Triglav vodi 14-4, najvišja prednost v tem trenutku, ki jo lahko poglobi tudi Noel Šorgo, ki je na črti prostih metov. Prva natanča. Ja, Kranjčani so vstopili v srečanje zelo, zelo osredotočeno, vidno željni te uvrstitve v finale in zaenkrat jim dobro kaže v tej prvi četrtini, do konca katera nam je ostala še dobra minuta, še skok v napadu. Na tole lep prodor, osebna napaka nad Filipom, Filip Petkovski bo zdaj romal na črto prostih metov. Kar je treba seveda še omeniti je, da so Kranjčani tule lahko bi rekli tudi favoriti zaradi domače dvorane, tudi kar lepo število gledalcev se je zbralo, Tilen, kaj bi rekel, takole čez palec okoli 200. Ja, tu nekje, tu nekje. Ampak še pričakujemo še poln avtobus iz Sežane, pričakujemo tudi starša Sanija Bečidoviča, torej nekdanjega selektorja slovenske reprezentance Memija in njegovo srčno izbranko. Seveda bomo Memija, če ga bomo dobili, če bo pri volji, seveda povabili tudi pred mikrofon. Ti si se že pogovarjal pred začetkom tega obračuna med košarkarsko šolo Sani Bečidovič in ECE Triglav Kranj. Kaj sta ti povedala oba trenerja? Ja, oba trenerja sta zelo zadovoljna, da se je njihova ekipa uvrstila na ta zaključni turnir. Poprašali smo jih seveda tudi, kako je izgledalo treniranje v zadnjem tednu, ali košarkarji stržka pričakujejo in oba sta z veseljem seveda potrdila to. Dejala sta, da je to ena izjemna izkušnja, tako za Kranjčane, kot tudi za košarkarje košarkarske šole Sani Bečiroviče in da vsi košarkarji komaj čakajo, tako rekoč cel teden, da se bo končno začel ta polfinale in oboji zanimivo zelo motivirani tudi za končno zmago, seveda oziroma za uvrstitev na tisti regijski zaključni turnir najboljše osmerice. Ja, za enkrat bolje kaže, torej domačinom Kranjčanom Tito Grizek je bil tisti, ki je v prejšnjem napadu suvereno zaključil. Lahko predstaviva še oba sodnika na današnjem prvem polfinalnem srečanju, Tim Dobrin in pa Vojko Marčun. Sta delilca pravice na tem srečanju, upamo seveda, da ne boste imela preveč dela na igrišču in da bo igra čim bolj tekoča. Vid Lončarič je zaključil prejšnji napad, tule pa prepozen prav Vid, ki je uspešno zadel iz pol razdalje. Konec je torej prve četrtine, ki je trajala 8 minut, no zdaj pa pred nami kratek odmor, potem pa nazaj. Takole torej začetek druge četrtine je pred nami, naslednjih 8 minut in domači košarkari Triglava iz Kranja so prvo četrtino odigrali zares fantastično in kot lahko vidite po rezultatu vodijo z 18-6. Seveda eno izmed pravil, ki tudi zaokrožuje tisto samo idejo in duh projekta Basket for Kids je ta, da imamo zdaj na parketu povsem drugačno peterko, kot je bila tista v prvih 8 minutah, namreč pravilo tudi veleva, da lahko peterka odigra seveda eno četrtino, oziroma da jo po prvem timeoutu celotno zamenjajo. No in tudi tokrat se je to zgodilo, povsem novi peterki sta tam na igrišču Kranjske dvorane Planina v osrčju stanovanskih blokov, tule
Tilan, če te zanima, se je včasih pri Dinotu dobil najboljši burek na Gorenci. Ja, zelo koristen podatek. No? Današnji dan bo zelo dolg. Tako je. Turnir bo trajal kar nekaj časa. Čaka nas tudi spretnostni poligon in pa tekmovanje v metu za tri točke. Torej, tudi mogoče kakšen burek pri Dinotu ne bi škodil. Ne, definitivno ne. Zagotovo bodo želodci pripravljeni na kakšen tak prigrizek. A seveda pa so tule zaenkrat košarkari Triglava kar dobro zagrizli v tekmece. A tule zdaj lepa akcija in nenatančen je bil za tri Simon, ampak nič takšnega. Hiter proti napad. Tole mora biti lahek zaključek in tudi je. Številko 8 je pri košarkarski šoli Sanja Večinoviča zadel Mark Srednoselec. Luka, ko se pogovarjamo o tem, da je v Kranju ta zaključni turnir slovenskega dela, Kranj slovi kot mesto, ki je proizvedlo kar nekaj odličnih slovenskih košarkarjev, kateri ti prvi pade na misel? Marko Milić, ne, seveda ja. V tejle dvorani. Kaj pa drugega? Seveda v tejle dvorani na igrišču, ki je pred njo je preživel svoje otroštvo. Je pa tale regija sicer zelo plodna za takole kreacijo oziroma za ustvarjanje košarkarskih talentov, seveda ima tudi Škofja Loka, ki je zelo blizu, tule ogromno košarkarskih talentov, zelo dobro mladinsko šolo, tako kot v Kranju in na zadnje seveda Sani Bečirovič, ki je zadnico se tudi pogovarjala. Sani je bil svoj čas morda celo najboljša dvojka, najboljši visoki branilec v Evropi. No in Sani je seveda s to idejo nadaljeval, ustvaril svojo košarkarsko šolo in seveda zametke tega ustvarjanja talentov in zametke dobrega dela spremljamo prav tule dvorani Planina v Kranju, kjer seveda spremljamo na delu košarkarsko šolo Sanja Bečiroviča. No, Tilen, ko si me ravno izval, kaj pa kakšen drug kranski produkt ali misliš, da je Marko Milić dejansko tisti, ki ga je treba vedno seveda omeniti, pa mislim, da je seveda tako tudi prav namreč. Marko je seveda postal odličen košarkar in na zadnje tudi prvi Slovenec v Ligi NBA. Tako, mislim, da je tlakoval pot za vse ostale in to mu treba dati priznanje tudi glede na lokacijo, v kateri se nahajamo. Pa se vrniva še nekoliko temu obračunu. Osebna napaka na igrišču. Številko 11 je bil v akciji pri Kranju Mark Ciperle. Žoga iz avta, 14 sekund še do konca tega napada. Izvrstna blokada pod košem, se je fantastično znašel Tadej Cajzek. A potem pa je Nik Svenšek zaključil, no in tole je tisto, o čemer sva govorila že prej. Polovica oziroma tam približno polovica četrtine je za nami in na igrišče sta prišli povsem novi peterki. To sta peterki, ki smo jo spremljali na začetku tega obračuna. No, ne poveva še to, najprej obe polfinalni tekmi. Potem nas čaka enourni premor, ki ga bomo izkoristili za spretnostni poligon, tako imenovani Skills Challenge in seveda tekmovanje v metanju trojk. In zdaj le bova v obeh obračunih takoj videla, kateri košarkari so natančni, kateri košarkari imajo mirno roko iz začrte 6.75, izbrala najne favorite in upala seveda, da se tudi prijavijo na to tekmovanje v metanju trojk. Tudi to bova spremljala zagotovo z velikim zanimanjem. Ja, tudi v lanski sezoni je bilo ravno ta del zaključnega turnirja, spretnostni poligon in pa metanje trojk, eno bolj zanimivih obračunov, kjer se ekipe nekako skupno merijo pri obeh tekmovanjih in to je zagotovo zelo dobra popotnica tudi za današnji dan. Še eno trojko smo videli. Filip Repić jo je zadel. Ja, že njegova druga trojka danes je to. Pri šestih točkah je trenutno Repić. Ja, pa odlično tudi v obrambi Krančani Repić v protinapadu. Zaključuje pa s levo roko vse skupaj Blaž Jelenc. In na Triglav tudi v drugi četrtini, torej gradi na svoje prednosti. Ki se jo je že ustvaril tudi v prvih osmih minutah tega srečanja.
Ja, ampak ni še konec. Videli smo nekaj zares fantastičnih povratkov tekom tega projekta Basket for Kids. Tilen, morda katera tekma ti je najbolj ostala v spominu? Jaz vem, da sem enega izmed prvi kvalifikacijski turnir, ki smo ga spremljali v Idri in se spominjam zares fantastičnih iger, predvsem košarkarskega kluba Sežana, ki je tudi tule. No in videli smo nekaj zares lepih obračunov in eden izmed teh je bil, ko je Sežana zaostajala že tam za 13-14 točk, pa se je do konca obračuna vrnila in v zadnji četrtini prevzela vajeti igre, oziroma že malce prej, v svoje roke in na koncu obračun, mislim, da prav proti domačinom, proti Idri je dobila. Ja, zame pa je bil najbolj zanimiv obračun tisti v Krškem, na, mislim, na celo zadnjem kvalifikacijskem turnirju, na katerem sta se pomerili dve ljubljanske ekipe, in sicer košarkarski klub Ljubljana in pa Slovan. In to je bila tekma, trojke letele, ne? Tako, takrat so pa trojke letele kot nore, festival trojk bi lahko rekli, v zadnji četrtini, tako rekoč v zadnjih minutah. In obe ekipi sta se izmenjali v štirih napadih in štiri napade zapored zaključili s trojko. In na koncu je Slovan v bistvu dobil to tekmo in hkrati tudi tisti kvalifikacijski turnir in nas čaka na drugem polfinalu. Torej, iz tega izhajamo, da bo druga polfinalna tekma zelo, zelo zanimiva, Sežana proti Slovanu. No, pa že tale je, seveda, tule vidimo moč domače ekipe, ki dobro izkorišča prednost domačih gledalcev, no zdaj pa se jih je zbralo še nekaj več. Zdaj pa bi lahko mirno rekla, da jih je okoli 300 tule v dvorani Planina, tudi za nama so nekateri gledalci in tudi sama jih lahko slišiva. Ja, seveda pa je lepo takole videti starše in tudi ostale. Ne, tam je zadaj vidiva Sežance, pa tudi ja, v rdečih puloverih so, seveda, to so barve Slovana in tudi Slovanci so tam, če lahko tako rečem. Ja, zagotovo in ravno naši ambasadori lanski sezoni, Matjaž Smodiš, v letošnji sezoni je Razem Norberg, vedno znova poudarjajo oziroma poudarjata vlogo staršev pri tej starosti otrok, kako pomembno je vzgajati v nekem pozitivnem duhu in enostavno tudi košarkarjem, ki so stari tamle 12, 11, 12, 13 let, dovoliti kakšno napako več, se ne preveč obremenjevati, če se izgubi kakšna žoga, če se zapravi napad več in tudi to je eden izmed namenov tega projekta Basket for Kids, da enostavno se dovoli igralcem, da se razvijajo, da si morda dovolijo kanček več kot pa sicer v nekem tekmovanju v okviru Košarkarske zveze Slovenije, to je v državnem prvenstvu, zdaj pa fantastičen prodor, Petkovski je zaključil za Kranj in to je njegova šesta točka, Petkovski in pa Repič sta nekako vodilna košarkarja pri ustvarjanju prednosti za Triglav, 32 točk za Kranjčane do tega trenutka, pri desetih je košarkarska šola Sani Bečirović, ki ima tudi izpolnjen bonus štirih osebnih napak. Skoraj da izgubljena žoga Mariborčanov, ki so se vendarle rešili, zdaj poizkus meta za tri točke, ni bilo daleč, dober poizkus je bil to, Petkovski pa z odličnim pregledom igre zaposluje Repiča, ja, Petkovski in pa Repič sta izvrsten tandem vsaj v tem prvem polčasu. Ja, več kot očitno, tule je tudi Tito Grizek, ki je v prvi četrtini enkrat uspešno zaključil. Torej, Kranjčani so dobro pokriti na vseh položajih, spet je tu Repič, ki pa je bil tokrat za spremembo nenatančen, ampak tam je vseeno prišlo do zaključka Triglava, ki v teh trenutkih vodi in to konkretno 22 oziroma zdaj 20 točk, potem ko je pri Sanijo uspešno zaključil številko 13 Jakob Muršec. Petkovski v novem dobrem prodoru, pa žoga do Repiča. Prodor zdaj Grizek. Ogriska. Ja, ta trojica je zelo dominantna v tem prvem polčasu. Na koncu sodniška piščalka. Kaj se je zgodilo? Osebna napaka, kot kaže. Žoga strani, oziroma pod košem. Za Triglav. Kot kaže, vendarle bosta to dva prosta meta. Tako je Repič tisti, ki se sedi na črto prostih metov, priložnost, da še nekoliko poviša svoj točkovni izkupiček na današnjem srečanju. Sedmo in pa osmo točko. Zelo lep met ima Repič in tudi zelo učinkovito zaključuje akcije.
Takole mehanika meta zelo izdelana glede na to, da gre za mladega košarkarja. No, tokrat mu ni uspelo zadeti, a vendarle 7. točka za Repiča, 35. za Triglav. Proti napad za Sanija Koša v osebni napaki, zadev je Muršec. In imel bo na voljo še dodatni prosti met. Ja, predvsem proti napadi so, kot kaže, glavno orožje Mariborčanov na tej polfinalni tekmi. No je pa Jakob zdaj dosegel 4 zaporedne točke, 2 zaporedna koša za ekipo Sanija Bečiroviča, kaj pa še dodaten prosti met. Ja, pa je šel skozi, torej 5 zaporednih točk za Jakoba. Pa še izgubljena žoga, zdaj vid Lončarič. Pa Luka Žvižaj, ki mora zaključiti met sicer pravočasno, a ne natančen je bil tule Luka. To pa pomeni, da po polčasu domači vodijo s 35 proti 15. Takole torej začetek drugega polčasa po uvodnih 16 minutah igre. Domači košarkari ECE Triglav Kranj vodijo 35 proti 15. Videli smo nekaj lepih zaključkov tako na eni kot drugi strani. Kranjčani v belih dresih projekta Basket for Kids, na drugi strani pa seveda Mariborčani v povsem oranžni športni opremi, če ste slučajno pozabili. No in tule zdaj je takoj ukradena žoga Žana Vrabla, ki prenaša žogo na drugo stran. Ali prodor in še pod osebno napako vid Lončarič. Odlično je tole zaključil vid. Za nagrado pa bo imel darilo v obliki dodatnega prostega meta. No in tole je zdaj spodbuden začetek drugega polčasa za goste, bi lahko dejali. Ja, lovijo za ostanek z prvega polčasa, predvsem na tistih nekaj uvodnih minut, mislim, da je bilo povsem v smeri domače ekipe, morda so vse goste nekoliko še morali privaditi na vse skupaj, to je tu lahko govoriva o nekakšni prednosti domačega igrišča. Poglejmo med za 3 točke, neuspešen pa dober skok v napadu. Znova nekoliko premešani zasedbi v primerjavi s prvim polčasom. A borbeno tam, 2 sedmici na tleh. Nejč Šmon in Vid Lončarič, no na koncu bo žoga za ekipo Sanija Bečiroviča. Lahko minuva še eno izmed pravil, da v tretji in pa četrti četrtini morata igrati košarkarja vsaj 8 minut, torej vsaki četrtini po 4 minute tista dva, ki mora biti nista dobila priložnosti v prvem polčasu. Ja, tako je. Zopet obe sedmici na tleh pa proti napad domačih košarkarjev, ki ga uspešno zaključuje Mark Ciperle. Ja, ko smo ravno govorili o izbiranju košarkarjev za spretnostni poligon in pa med za 3 točke, tisto najbolj
košarkarji, ki najbolj izstopajo, zagotovo Vid Lončarič opozarja nase na tem polfinalnem obračunu v dresu Sani Bečiroviča. O, tole pa zdaj pa vsem sam na trojki, lepo je nameril ravno pred najnim komentatorskim mestom, to je bil Andraž Jurič, zdaj pa Jani Lozinšek za trenutek pri žogi, spet sedmica pri domačih, pardon, ja, seveda, tule so bili domači, torej Petkovski, pa Matit Černilec je bil pred nama, no zaključil pa je nek Šmon. Na drugi strani koraki dosojeni ekipi košarkarske šole Sani Bečirovič, ki je že lani nastopala v okviru projekta Basket for Kids, kar nekaj ekip se je vrnilo v letošnjem izdanju in mislim, da je to zelo dobro, kajti prepoznava se seveda dobra volja, ki vlada na teh turnirjih in nove izkušnje za košarkarje. Dodalo pa se tudi nekaj novih ekip, ki so okusile prvič slast igranja pod okriljem sport kluba in pa projekta Basket for Kids. Ne nazadnje pa tudi, če pogledava nekako regijsko, v letošnji sezoni 170 ekip nastopa v vseh državah, torej poleg Slovenije še Hrvaška, Srbija, Črna gora, Bosna in Hercegovina in pa Makedonija. 170 ekip za to področje ni malo zagotovo in to je ogromno, ogromno košarkarjev, ki se lahko preizkusijo v igri košarke, tudi nekoliko bolj sproščeno, kljub temu še vedno tekmovalno. Ja, in fantastično, kako daleč in kako velik je ta projekt, kako daleč seže dober glas. Je pa seveda, zdaj tule stiskamo pesti, da bo tale dober glas dosegel tudi zmagovalca tega turnirja, potem v Sežani. Ko pa se bo šlo za tisto glavno in največjo krono oziroma trofejo. Najprestižnejšo lovoriko. Tako, že tamle ob zapisnikarski mizi, ko boste videli, ko bodo Kranjčani prenesli žogo na drugo stran, boste videli nekaj pokalov, videli boste tudi tisto plaketo zmagovalcev slovenskega turnirja Basket for Kids, vse to in še več bodo dobili. Seveda pa je treba omeniti tudi to, da smo s prijatelji iz Telemaha in iz Gros Basketa prav tako plodno sodelovali in vsi so pripravili nekaj praktičnih nagrad za košarkarje, ki se bodo danes merili. Tako kot smo rekli, sicer takole najboljšega ne bomo izbirali, bodo pa vsi, seveda, ki bodo pustili pečat na tem turnirju, domov odšli tudi z neko malenkostjo naših prijateljev, torej iz Telemaka in trgovine Gros Basket. Ja, na tej točki mislim, da je potrebno tudi pohvaliti tole pa je bil tole zadnjo akcijo, če ne drugega, ja, tako je. Neverjeten Eurostep je bil tole Nejca Šmona. In če bi človek takole malce priprl oči, ko malce slabše vidi, bi morda rekel kaj, je bil to Manu Ginobili. Ja, morda pa nekoč. Nekoč, ja. Ja, želel sem dejati, da je lepo videti, da tudi slovenska podjetja, ki nekako vidijo svoje poslanstvo v podpiranju košarke, podpirajo tudi ta projekt, ki je namenjen predvsem mladim košarkarjem in je morda nekoliko bolj skrit očem javnosti, kot delimo članska reprezentanca ali karkoli. Ravno tukaj je Telemach kot dolgoletni sponzor Slovenske košarkarske zveze in nazadnje Gros Basket kot specializirana trgovina za košarkarsko opremo, ki jo lahko najdete v Ljubljanskem Rudniku. In lepo je videti, da se takšna podjetja seveda odločajo za sponzorstvo in podporo takšnim projektom. Ja, Kranjčani še vedno polnijo koš nasprotnikov, sicer ekipa košarkarske šole Sanja Bečiroviča nas zdaj lepo vsem drži korak z domačimi. To seveda pomeni, Tilen, kot si že prej dejal, da nekaj prvih minut je pripadlo domačim košarkarjem. Zdaj pa spremljamo dokaj izenačeno tekmo. Lepa podaja, sicer oziroma lepa zamislica, ki se ni končala ravno najbolje. Na drugi strani, dobro, Šivković, pa zdaj številko 13, Tito Grizek, vrača nazaj, spet je tu Šivković. A, lepa moštvena igra, žoga lepo kroži. In zato tudi do takšnih lažjih zaključkov bi lahko dejali prihajajo košarkari Kranja. Floater ni šel, pa zopet napad za domače košarkarje, za tri je zgrešil tim,
pa potem skoku napadu Tita Ugriska, končno pa so tudi Mariborčani prišli do žoge za ključek Aleksandra Starlinga Vaskeza. Minuta 51 do konca tretje četrtine te prve polfinalne tekme. Dvojna menjava prihaja na igrišče pri Sani Bečiroviću, vstopata številko 6 Arti Briči in pa številko 14 oziroma številko 13 Jakob Muršec. Nova košarkarja na igrišču. Velja pa Luka omeniti, da tudi za poraženca v polfinalnem dvoboju ni konec turnirja. Čaka nas seveda še tekma za tretje mesto, takoj po tisti uri premora in pa spretnostnem poligonu ter tekmovanju v metu za tri točke pred finalom. Torej se bodo oziroma se bosta poraženi ekipi v polfinalu pomerili še za tretje mesto. Repič prihaja nazaj na igrišče na mesto Modica. Naprej pa v napadu košarkari šole Sanija Bečiroviča. Še ena osebna napaka na strani Krančanov. To bosta zdaj že dva prosta meta zaradi izpolnjenega bonusa domače ekipe. Na črto prostih metov se seli Jakob Muršec. Sani Bečirović ima eno osebno napako do tega trenutka v tretji četrtini. Krančani so izpolnili že bonus. So trenutno pri petih osebnih napakah v tej četrtini, 44 proti 22. Pa rezultat, Muršec nenatačen v drugo. Dobro, skok v Repič. Repič dobra dvojna podaja, a potem nekoliko preveč zahtevno. Repič borbeno, a v roke nasprotnika. Na drugo stran se je pognal Luka Žvižaj, ki je organiziran nov napad Sanija Bečiroviča, pa Šivković z ukradeno žogo na drugo stran. Zaposlil je Jelenca, ta do Repiča, pomislil je na trojko, že dve je zadev na tem srečanju, pa Jelenc neuspešno. Vaskes se bori za žogo, na koncu je ta ostala v rokah Repiča. In domače ekipe, osebna napaka pri prodoru Tita Ugriska. Torej, nov napad, ja, Krančani so zopet. Lepo, lepo kroži žoga pri Krančanih, prav tako pri ekipi Sanija Bečiroviča. Nov poskus Repiča, tokrat nenatančen, toda ogromno je teh skokov v napadu pri Krančanih, no zdaj pa spet Mariborčani v napadu. Vaskes. Vaske se je hitro odločil za met in konec je tretje četrtine in še vedno torej vodijo domači 44 proti 22, vodi torej ECE Triglav Kranj. 8 minut časa imajo še Mariborčani, košarkarska šola Sanija Bečiroviča, da obrnejo rezultat.
začetek zadnje četrtine prvega polfinalnega obračuna med košarkarsko šolo Sanja Bečirovića in ekipo ECE Triglav Kranj. Za enkrat Triglav vodi in to konkretno. Domači košarkari so tudi v napadu, zopet seveda nekaj novih košarkarjev na parketu v tej zadnji četrtini, v kateri pa morajo gostje iz Maribora nadoknaditi ogromen zaostanek. 22 točk so dosegli v tem trenutku, v treh četrtinah, no zdaj pa bi morali samo za izenačenje jih prav toliko doseči v zadnjih 8 minutah in seveda preprečiti domačim, da bi prišli seveda do točke ali dveh. Lepo zdaj pri Triglavu Filip Petkovski. Ja, tudi Filip je danes kar razpoložen, izjemno dejaven je in pri 10 točkah Filip Petkovski. Ja, pa mislim, da ima na svojem kontu tudi nekaj asistenc, kar nekajkrat je zaposlil svoje soigralce v proti napadu. Zagotovo dobra tekma tudi z njegove strani, Vasquez pa zadeva na drugi strani za svoji novi dve točki, 22 oziroma 24 zdaj za ekipo Sanja Bečirovića. Jo, mimo grede vodi Matej Bakšič, na drugi strani Siniša Banović, ki je lahko seveda zelo zadovoljen s pristopom in trenutnim rezultatom v korist svoje ekipe. Tim Dokl je zdaj v novem protinapadu. Ni šlo za tri, Tim Dokl tam skušal najprej dobro pobral skok v obrambi in potem prenesel žogo na drugo stran, ampak še vedno gostje iz Maribora niso uspeli zaključiti napada, pa spet je tam pri Sanju Tim Dokl prišel do žoge. Žan Vrabel pa lepo do Tadeja Cajska, ki ni uspel zadeti, je pa lepo prišel do prostora, videl je prostor za prodor in tudi to je seveda hvale vredno. Potem pa lahko bi rekla učbeniški protinapad košarkarjev iz Kranja. Dve podaji in pa zaključek ob osebni napaki, sicer brez koša, dva prosta meta bo imel na voljo Blaž Rozman, številko 15. No, sicer pa Luka velja omeniti tudi ogromen, številčno ogromen mladinski pogon iz Kranja. Kar 500 otrok deluje pod okriljem ECE Triglava iz Kranja v mladinski vrsti in to je zares fantastično. Ja, Franci Podlipnik nam je veliko povedal, direktor kluba Triglav Kranj, veliko povedal že, ko smo se družili v prostorih trgovine Gross Basket, kjer smo opravili žreb tega Final Foura, žreb obeh polfinalnih parov, kjer nam je pomagal tudi Erazem Lorbe, ki ga bomo danes videli. Tole pa je bil lep zaključek Blaža Rozmana. Najprej ukradena žoga, tako kot si prej rekel Tilen, šolsko ukradena žoga, potem pa lep zaključek na drugi obroč. Ja, in Kranjčani tudi ne skrivajo apetitov po zmagi na tem domačem turnirju. Dejal je Podlipnik v tisti izjavi ob žrebu, da jih ne preseneča uvrstitev na zaključni turnir slovenskega dela projekta Basket for Kids, glede na to, da imajo številčno mladinsko kategorijo oziroma mladinsko selekcijo in razpolagajo s kar nekaj izvrstnimi košarkarji. Dokazujejo to tudi na tej polfinalni tekmi, številko 9 je zadev Simon Perhoč lepo, v zadnjem protinapadu. Ja. In z levico v polnem sprintu in to je zelo težko zaključiti. Ostati miren, z mirno roko in z lepim zaključkom. Da, še ena ukradena žoga. Kranjčani gredo v finale, to je zdaj jasno. 4 minute in pol še do konca tega srečanja in prednost je narasla na 30 točk. Sicer pa tudi seveda vse pohvale ekipi košarkarske šole Sanja Bečirovića. Kakšna borba. Ogromno krat vidimo, kako tile košarkari gredo brezkompromisno za žogo, se vržejo na tla in to je nekaj izjemno lepega. Ja, kar nekaj menjav nas čaka na drugi strani, dvojna pri Triglavu in kar menjava celotne peterke, lahko bi rekli takole po hokejsko, menjava pri košarkarski šoli Sani Bečirović. Novi košarkari na igrišču, številko 7 Lončarič, pa številko 4 Žvižaj, 8 Srednoselec in pa številko 14 Jurič ter kot zadnji pri Sani Bečiroviću Jakob Muršec, številko 13. In v zadnju lahko slišiva
glasno navijanje domačih navijačev v korist Triglava, tudi to je nekaj, kar zagotovo da še nekaj dodatne energije, motivacije vsem košarkarjem, ki se merijo na igrišču. Ja, in tudi navijaški pripomoček v obliki bobna in zelo, zelo lepo je takole slišati tudi starše, ki so opremljeni, da bodo navijali, ampak verjamem, da ne samo za svoje otroke in za svojo ekipo, ampak tudi za tiste, ki ne prihajajo iz Kranja. Ja, morda pa je to tista skupina sežanskih navijačev, ki so prišli danes oziroma bodo prišli v Kranj, nekateri so že prišli sicer, da navijati za vse, seveda, tako je tudi prav, tudi mi dva navijava za vse, a ne? Absolutno, vsekakor. Predvsem pa športno. Športno navijanje je nekaj, kar tudi se nekako vzgaja in uči v sklopu tega projekta in za zdaj nam gre kar dobro od rok tudi, kar se tega tiče. Seveda pa stilno navijava, tako kot radi rečemo, taki izrabljeni floskuli za dobro košarko, no, ampak če pa kdaj to velja, pa je to danes. Ja, in kar nekaj dobre košarke lahko vidiva v tem prvem polfinalnem dvoboju, tako na eni kot na drugi strani seveda. Repič je imel znova odprt med za tri točke in tukaj je še en evropski korak, Luka. Repič tokrat tisti, ki ga je izvedel in potem s floaterjem zaključil. A tamle sežanci na najni levi strani že gledajo, koga bojo morali paziti v vsakem primeru. Seveda, če se ne uvrstijo preko polfinala v finale, ampak igrajo tekmo za tretje mesto, se bodo pomerili proti košarkarski šoli Sanija Bečirovića. V nasprotnem primeru pa bo treba paziti na domače košarkarje oziroma na Krančane, ki minuto in 54 pred koncem srečanja vodijo in to konkretno 57 proti 24. Tilen, slišal sem, sinička mi je na strehi povedala, da si tudi ti v svojih mlajših časih tule igral in da so te klicali kar natakar, glede na to, da si jih natočil, kar 41 sem slišal. Ja, boj, da je to, se govori to, še dan danes na planini. Ja, kako pa to, da, no, povej mi malo. Kako pa to, da sem igral košarko ali ja, da sem dal 41? Kako to, da si jih dal 41, ker nisem navajen tega, da imaš tako mirno roko. Ja, morda se je ozvezdje poklopilo tisti dan. Kar nekajkrat smo gostovali, sicer sem branil barve Kolpe iz Črnomlja, ki je ravno tako že dve leti igrala v projektu Basket for Kids in tako rekoč vsako sezono smo se srečali tudi s Krančani, takrat v prvi ligi, tako pionirski, kadetski, mladinski in ja, veliko priložnosti sem imel igrati v tej dvorani in ena mi je ta zagotovo, ki si jo omenil, ostala še v posebnem spominu. No, no, dobro. Lahko pa rečemo, da prihajaš iz Škofje Loke, neposredne bližine. Ja, zato sem tudi prej govoril, tako, da je Škofja Loka dala izjemno število talentov. Predvsem pa v rokometu. No. Škofja Loka je tako rokometno mesto, tudi sam sem ga treniral, tudi sam sem bil tule v Kranjski dvorani Planina na nekaterih tekmah, turnirjih, ko smo se merili na državnih prvenstvih ali pa medobčinskih prvenstvih in tako naprej. Desno krilo. No, in tvoj rekord po številu golov? Ma, ne vem. Mojem, kakšne, 3-4. Dobro, dobro. In kdaj te je potem prevzela košarka? V bistvu bolj tenis, veš. 11 let tenisa. Košarka pa bolj kot ne ulična. No. Organizirano sem zelo malo igral, ampak sem tudi igral za Loka Kavo. Ampak to še te juniorske oziroma cicibanske in kadetske vrste. Lepo, torej obadva imava nekaj izkušenj tudi, bi se lahko poistovetiva s fanti, ki danes igrajo na parketu. Bližamo se koncu tega prvega polfinalnega obračuna. Visoka prednost za domači Triglav, ki je nekako napovedal kandidaturo, resno vložil kandidaturo za uvrstitev na regijski zaključni turnir v Sežano, a za to bo potrebna še ena zmaga danes na finalu. Čaka pa nas kmalo po zaključku te tekme tudi srečanje med Sežano in Slovanom. In Slovanom, drugi polfinalni obračun, ki že po tem, kar sva govorila v prvem polčasu, glede na razplete kvalifikacijskih turnirjev, preko katerih sta se obe ekipi uvrstili na zaključni turnir letos sicer k
kvalifikacijski turniri v Sloveniji, v Krškem, na Vranskem, v Idriji in pa v Slovenski Bistrici. In, zahvala tudi vsem organizatorjem kvalifikacijskih turnirjev za izvrstno upravljeno delo, podobno kot danes Krančanom, ki se bodo torej uvrstili v veliki finale. Repič znova v prodoru, dobro ga je pričakal Lončarič pod košem in upodelil blokado. Še ena priložnost za košarkarsko šolo Sani Bečirević, da zadene. In to jim je tudi uspelo, izvrsten protinapad oziroma izvrstna akcija. 30. točka za košarkarsko šolo Sani Bečirević, v zadnji sekundi poizkus meta za 3 točke. Neuspešen in v tem trenutku konec prve polfinalne tekme, kot lahko vidite, pa veliko, veliko veselje na strani domačih. Svoj prvi cilj so nekako uresničili, lahko rečeva, s gotovostjo so se uvrstili v veliki finale in čakajo nasprotnika drugega polfinala Slovan in pa Sežana. Ja, to je v bistvu to. Videli smo nekaj fantastičnih zaključkov. Petkovski, Rozman, Žagar, Repič, o teh sva največ govorila. Petkovski, najboljši strelec s 10 točkami. No, tule pa še statistika. Poglejme za 2 točke, kako dobro so metali domači košarkarji. V vsakem primeru, torej, ECE Triglav Kranj v finalu, košarkarsko šolo Sanija Bečiroviča pa bomo videli še v tekmi za 3. mesto. Zdaj pa nekaj odmora, potem pa Slovan, Sežan. Pa poglejmo, še 3 kandidati.
Tadej, blizu, ampak ni bilo to. Hvala. Še zadnji met. Opa. Z mesta. Lega junak, bravo! Če sem si prav zapomnil, Žan Vrabel in Vid Lončarič, vidva gresta v finale. Finale bomo naredili pred velikim finalom. Počakajmo še na druge polfinaliste, tako da zaenkrat bravo obema, se vidimo pred finalom. Bravo. Tole bomo ponovili tudi po drugi polfinalni tekmi in potem dobili skupnega zmagovalca. Kot rečeno, imamo nagrade tudi za starše, imamo nagrade tudi za trenerje. Zdaj pa mislim, da je čas, da se začnete ogrevati naslednji polfinalistki, polfinalni ekipi, in sicer to bo rdeče-beli obračun med Sežano in Slovano. Kar izvolite.